Vabljeni na predavanje o žalovanju z Edito Tomič, ki bo odgovorila na bistveno vprašanje, kako naprej. O nezdravih, nevarnih oblikah žalovanja tudi ob najtežjih življenjskih trenutkih. Kako se soočiti z izgubo, na kakšen način si lahko pomagamo v izgubi in vseh drugih razlogih žalovanja. Vabljeni v osnovno šolo Milana Šuštaršiča za Bežigradom na Štembelovi ulici 16. novembra ob 6. popoldan.